Tako prehajamo zdaj na naslednjo, to je šesto točko, to je poročilo o delu vrtca Litija za leto 2020. Pa kar vabim gospo ravnateljico v besedi. Ugotavljam, da sta ravnatelja osnovne šole Litija in Gabro Kadole že odšla. In se jim tudi zahvaljujem za sodelovanje. Izvolite, gospa Lili Plaskan. Beseda je vaša. Lepo pozdravljeni. Poročilo za leto 2020 za nas malce konfuzno, tako kot za vas, ker je bilo to covidno leto. Pa vendarle dela. Delovali smo v 36 oddelkih, v 9 enotah, na 10 lokacijah, brez sprememb glede na leto 2019. Imeli smo malo manj kot 600 otrok, 125 zaposlenih, v tej številki so tudi tisti, ki so na porodniški ali daljši bolniški. Imam 2 pomočnici, računovodkinja je Danica Kancilja, deluje tudi svet staršev, kjer je predsednica Petra Bukovšek-Vatič in pa svet zavoda s predsednico Tjašo Hauptmann. Struktura naših delavcev je naslednja. Največ predstavlja strokovni delavci, to so pač vzgojitelji in pomočniki vzgojiteljev. Tehnični delavci, to je pač kuharsko osebje, čistilke, kuharski pomočniki, administrativno računovodski delavci, vodstvo in pa svetovalna služba. Naši vzgojitelji lahko napredujejo v nazive. 7 je že svetnikov, 16 svetovalcev, 16 mentorov in 9 brez naziva. Ta podatek je pomemben predvsem zato, ker se večkrat kdo vpraša, zakaj nimamo vsi vrtci po Sloveniji enake cene. Kot veste in smo že večkrat povedali, je največji strošek dela, del cene programa in tudi tu se pač razlikujejo, a so zaposleni mladi, brez nazivov ali so že starejši in z nazivi. Tudi starostna struktura, smo kar, kljub temu, da se je nekaj delavcev upokojilo, je kar 37 zaposlenih nad 51 let, kar posledično pomeni tudi dodatek na delovno dobo in več dopusta in tako. Tako da se to vpliva na ceno programa. V letu 2020 smo tako kot do zdaj izvajali 3 vrste programa, se pravi program za predšolske otroke, tle gre za nacionalni kurikulum za vrtce, prilagojen program, to je naš razvojni oddelek, lansko leto je bilo vključenih 5 otrok, to so otroci z zmerno ali težjo motnjo v razvoju, in pa program za otroke, ki potrebujejo pomoč, ampak so vključeni v redne oddelke. Teh smo imeli v lanskem letu kar 34. Na slovenskem nivoju opažamo porast teh otrok, vedno več jih je in mi bomo že začeli kar z visoko številko že naslednje šolsko leto. Ker imajo te otroci težave, se tudi priporoča znižan normativ, se pravi, da je manj otrok v oddelku, da ta prosta mesta potem pokrije občina in tudi, kjer se da, pač to naredimo, če pa je saj za kakšnega otroka, ampak v večini primerov pa tudi ne. Cena programa je veljala celotno leto 2020. Kar 71% skupne mase prispevajo občine. Ne gre samo za občino Litijo, ampak za vse občine, kjer imamo pač tudi otroke iz drugih občin. Približno 4%, slabih 4% je bilo tudi iz drugih občin. Starši so prispevali dobrih 15%, v primerjavi z lanskim letom vidite, da je ta številka kar precej manjša, v letu 2019 je bilo to 26%, predvsem iz razloga, ker smo bili zaprti. Se pravi, od sredine marca do sredine maja so bili vrtci zaprti in za ta čas starši niso plačali nič. Prav tako od oktobra dalje, ko smo se 26. delno zaprli, se pravi, je vrtec deloval samo v omejenem obsegu, in če so bili otroci doma, starši niso dobili položnice. Tudi z tega vidika je pač ta procent za starše manjši.
In tudi iz tega razloga je delež ministrstva za zavod za izobraževanje, znanost in šport višji. Tole so plačilni razredi za starše. Kot ste že prej slišali, ekonomska cena je eno, do polne ekonomske cene plača ta delež občina oziroma ministrstvo za drugega otroka v enem deležu. Če primerjamo za leto 2019 in pa leto 2020, se pravi nič, se pravi prazno položnico, 15 staršev v letu 2019, 10 staršev je bilo takih v letu 2020. Glavnina pade na 35%, 43% tiste ekonomske cene, ki je bila prej vidna. To je pač število in pač procent. Seveda je nekaj tudi takih, ki pravijo, ki plačajo najvišjo položnico, to pa je 77% tiste ekonomske cene, ki je bila prej podana. Prihodki in odhodki, tole so pač samo še druge številke, koliko je strani občin, staršev, ministrstva in pa odhodki. Ne vem, če vam to berem, te številke, skratka, poslovno leto smo zaključili z 2439 evri. Moram reči, da v lanskem letu se je od 1.7. dalje začela izplačevati delovna uspešnost, kar se je na strošku dela kar precej poznalo, ker pa smo bili zaprti in ker dejansko nismo imeli toliko stroškov, ni bilo potreba po dvigu cene že v lanskem letu. Kaj so naši cilji? Seveda si želimo vse skozi izboljševati kakovost dela. Poskušamo se vključevati v inovativne projekte, kjer spodbujamo tako zaposlene kot k aktivni udeležbi naših najmlajših. Želimo biti sodelovalni, profesionalni, želimo imeti dobro sodelovanje tako z ustanoviteljem kot starši. Jaz verjamem, da nam to uspeva. Velik del je tega tudi, da poskrbimo za dobre delovne pogoje. Tisto, kar je v naši moči, pač uresničujemo. En del v malo manjši meri, ampak vendarle se mi zdi, da delujemo kolikor toliko v pozitivnem vzdušju. Letni cilji pa so vezani vsako leto sproti na izvedbo kurikula, na delo organov, se pravi svet staršev, vzgojiteljski zbor, vse to poteka korektno, brez večjih zapletov. Tveganje težave, vsako leto je tveganje, če se spremeni karkoli na plačni zakonodaji in se poviša strošek dela, da se cena ne dvigne. Se pravi, če ne bi danes dvignili ceni, z veliko verjetnostjo gremo v minus in bi lahko zaključili leto v minusu. Velik problem so lahko tudi bolniške odsotnosti. Moram reči, da leto zaradi COVID-a jasno je bilo nekaj, ampak ostalo pa ne, no, tako da upam, da bomo v tem duhu tudi nadaljevali. Vedno pa je premalo sredstev za investicijsko vzdrževanje. Lansko leto sem vam pokazala nekaj slikic. Moram reči, da leto smo dobili nekaj v proračunu denarja za to vzdrževanje, tako da nekaj bomo med poletjem tudi uredili. Uspehi, jaz si štejem kot uspeh, da imamo naše starše in seveda otroke, da izražajo neko zadovoljstvo, da radi prihajajo v naš vrtec, da cenijo to kakovost. Jaz čutim pripadnost in zavzetost zaposlenih, kadar je treba stopiti skupaj, stopimo skupaj. Jaz mislim, da v letu 2019, ko smo imeli to 90-letnico na večnih nivojih tudi pokazali. Zelo dobro deluje svetovalna služba, kot sem že prej rekla, imamo kar veliko teh otrok, ki potrebujejo še dodatno pomoč. V lanskem letu smo šli v aplikacijo web vrtca. To pomeni, da imajo starši vpogled v svoje račune, odjavljajo odsotnost preko mobilnega telefona ali preko pač interneta, obveščanje staršev, podobno kot je asistent v šoli. No. Kot uspeh si štejem tudi soočanje z epidemijo. Ne nazadnje je nas je lani tudi nas, COVID se nas je dotaknil, v oktobru smo imeli okuženo kuhinjo v kompletu in v tistem času je bilo kar precej naporov in truda potrebnih, da smo lahko še vseeno skuhali za vse
za vse enote vrtca Litija in še za Šmarski vrtec. S tem, da smo dobili pomoč ene šmarske kuhinje in smo pač stopili skupaj in uredili, kar je bilo treba. Načrti, želje, potrebe, jaz upam, da bo Najdi Hojca šla v terminskem planu, kot smo si jo začrtali. Prav gotovo že z upanjem in z veseljem pričakujemo prav tako enote v Hudiču. Investicije ostajajo, jaz jih bom pisala toliko časa, dokler ne bomo to odpravili. To so predvsem v Medvedku, kjer je potrebno nekaj narediti s to hišo, glede na to, da je nam močvir na tem področju in nam neka odvodnavanje, ne vem, bo to povedali strokovnjaki. Kar se tiče Jevnice, sem že lani rekla, to je verjetno enkrat v prihodnosti. Vsekakor si pa želim, no, ohraniti ta pozitivizem, ki je bil pred COVID-om in upam, da nas bo tudi po tem letu, ko smo delovali veliko nadaljavo in ko smo se srečevali nadaljavo, da bomo lahko našo vizijo, ki se mi zdi, da je še kar aktualna, tudi uresničevali še naprej. To je to. Hvala lepa gospe ravnateljici za predstavitev poročila o delu vrtca v lanskem letu. Zagotovo so bili posebni izzivi delati v breku novih specifičnih okoliščinah, tako da se res zahvaljujem za ta trud in delo, ki ste ga vložili pri vašem delu. Seveda so poročilo obravnavala prisojena delovna telesa. Želi od poročevalcev kdo besedo? Ne. Potem odpiram razpravo svetnic in svetnikov. Ja, gospa Marija Bajde, izvolite še kdo? Izvolite, za prebit let. Slišali smo, da v bistvu vsako leto je premalo sredstev na investicijskem vzdrževanju. Potrebe pa je, mislim, so kar dost hude. Zanima me, če imate že kakšno oceno, kako je z vrtec Medvedek glede tega posedanja in odvodnavanja, kako se bo to, s kje se bo to lahko pokrilo. Predvidevajo se v bistvu dodatna prostori oziroma nadstrešek, pa še neki prostori v Jevnici. Kolikor vem, se tudi ureja, imajo prostori na Vačah, tako da teh dodatnih investicij bo kar, mislim, nekaj, mislim, da je to bolj vprašanje za občino, pa upravo kot za vrtec, ampak vse skupaj potem, mislim, da je povezano tudi z novogradnami, oziroma ne čist direktno, ampak mogoče malo več informacij o tem, v kateri fazi je gradnja Najdi Hojce. Kar se tiče Hudiča, vem, da je gradbeno dovoljenje pridobljeno, zanima me tudi že, a je že pravnomočno. Glede na to, da sta bila za oba projekta vložena tudi vloga za državna sredstva, me zanima, kako je s tem, koliko je teh sredstev lahko pričakujemo, da jih bomo dobili, pa kdaj potem lahko pričakujemo gradnjo tudi v Hudiču. Toliko, hvala. Odpiram zdaj možnost za dodatno razpravo. Ne? Ni interesa po razpravi? Tem jo zaključujem. Po moje ne boš, da kar jaz kaj rečem na ta vprašanja. Se najprej zahvaljujem svetnici gospe Mariji za vprašanja. Zdaj, na naslednji seji bomo imeli invest program, ki ga bomo obravnavali za, se pravi, vrtec Najdi Hojca. Že zdaj ne lahko rečem, da bo ta številka šla malo gor, ne? Šla bo proti 5 milijonom. Ja, lejte, gradbeništvo se pregreva in če bi tukaj bili mogoče pol leta hitrej, bi dejansko mogoče bila ta zadeva cenejša. Ampak si moramo zavedati nekaj drugega. Skupaj z vrtcem Najdi Hojca urejamo, ne bom rekel, jih pol soseske,
ampak kar večji del še druge infrastrukture, cesto, se pravi CKS, potem zunanjo okolico, se pravi tudi zelene površine, tam, ki bojo nastale na mesto sedanjega vrtca, seveda tudi s pripadajočimi, se pravi, površinami za igro otrok. Pa seveda potem so tukaj še peš pot, ki je na nek način tradicionalna pot, ki jo je treba ustrezno urediti ob tej investiciji. Ne moramo pustiti tako peš pot, kot je zdale med travnikom in tako naprej. Se pravi, tako kot vedno smo se lotevali posameznih projektov, je treba te projekte urejati in urediti celovito, tako da dejansko ima tudi en dolgoročen namen in tudi smisel. Na razpisu je občina bila uspešna, dobila 1,140,000 evrov, vendar ta denar bo prišel po prvih informacijah, ki jih pridobivamo. Nismo dobili razen sklepa, pogodbe še nimamo, najprej moramo mi zdaj sprejeti invest program. In si pa le nadaljujemo, da bomo v poletnih mesecih le dobili kakšno pogodbo o sofinanciranju, ampak prve informacije so takšne, letos 0 evrov, v prihodnem letu približno okoli 300 tisoč, leto, ki sledi 23, 300 tisoč in 24, vse ostalo. Tako da ta zadeva glih najbolj obetajoča spet ni. Ampak kljub vsemu, ne glede na to, vrtec na Edihojca se je začel graditi, podpisana je pogodba z izvajalcem. Za sprejetjem invest programa bo potrebno zagotoviti zagotovo še nekaj dodatnih sredstev v proračunu za leto, v prihodnem letu za dokončanje, ampak naš namen je jasen, da v prihodnem letu tudi štartamo za, se pravi, začetkom izgradnje podružnične osnovne šole in vrtca v Hotiču. Tako kot je sprejel občinski svet. In seveda tem okvirom se bo potrebno prilagoditi tudi, ko bomo sprejemali rebalans proračuna za prihodnje leto. Namreč in tudi tem projektom, pa tudi mogoče zmanjšati nekatere druge apetite, ne, ker vsi si mislimo, da lahko poleg teh projektov, pa kolesarke, pa drugih projektov, s katerimi bomo pridobili poskušali pridobiti evropska sredstva, se pravi kanalizacija Kresnice, Litija, vodovodni sistemi, kolesarka, ko se pričenja v teh dneh z izvedbo, da lahko kar vse naredimo. Potrebno bo verjetno se spraviti v tiste škorne, katere se lahko obujemo in imeti realna pričakovanja. Na to zato opozarjam, ker vemo, da morajo biti pričakovanja visoka in vsako leto smo jih poskušali tudi uresničiti, ampak en okvir mora ostati. Prej smo govorili tudi pri prejšnji točki se pravi komunalnem prispevku. Komunalni prispevk si moramo priznati, da je v naši občini sorazmerno nizek v slovenskem povprečju. Zavestno smo se zato odločili, da bomo privlačni za gradnjo, tudi na podeželju. To so pozitivni trendi. Vendar, če manj pride v proračun, je tudi manj možno trošiti. Ne? To je pa to drugo vprašanje in tukaj tistega najbolj idealnega možnosti, da bomo najprej opremili, pa potem prodali, najbrž v tej občini še dolg časa ne bo. Najbolj idealnega. Moramo pa strmeti k tem ciljem. Tako da, ne glede na vse te, zelo pomembno povečanje povprečnine. Ampak prej smo lahko videli, ko je Carmen povedala, sodelavka, letos 150 tisoč, drugo leto 500 tisoč povečanje stroškov za delovanje predšolske vzgoje. In to je skoraj vsa povprečnina. Jaz upam, da jo bomo kaj uspeli preko združenj še povečati v prihodnjem letu. Ne, ker to so, tisti, odsevi, ki so določeni ukrepi, ki so se razbremenili na področju plač, pridejo potem nazaj. Ne.
in tudi na te stroške. Zagotovo je pred nami in pred občinsko upravo zelo, bi rekel, zahtevno delo, da najdemo ustrezne vere, da, bi rekel, te načrte, ki smo jih postavili v proračunu, bi rekel, maksimalno speljamo. Prva zadeva je zdaj dodaten oddelek na Vačah. Ne? Tukaj bomo najbrž bo občina prisiljena, da bo enkrat rekla, lejte, tola je prednost in če je prednost tretji oddelek, potem bo kakšna stvar morala se tudi v prostorskem smislu malo temu prilagoditi. Ne bomo mogli povsod imeti najbolj, bi rekel, bogato v skladu z kriteriji in tako naprej. To je prva stvar, za katero smo se odločili, da jo bomo realizirali in jo bomo tudi do 1. septembra morali realizirati. Druga zadeva je v Kresnicah, se pravi sanacija, se pravi komunalnih vodov, se pravi inštalacije v šoli in pa vrtcu, kjer jo bo potrebno urediti tudi med počitnicami. Nadstrešek v Jevnici je samo za silo preko se, bi rekel, popravlja, ampak prihodnje leto ga bo potrebno sigurno se temeljito lotati, če se ga nismo letos. Pri Medvedku pa upajmo, da bomo ene rešitve lahko, bi rekel, speljali za nekaj ceneje, kot se je to na začetku, bi rekel, računali glede, se pravi, ureditve ustreznega odvodnavanja. Vendar čist, bi rekel, končnih, bi rekel, popisov v tem trenutku še nimamo. To je recimo na taka, bi rekel, bežen pregled teh najbolj perečih vprašanj, ki smo se že tudi že v lanskem letu začeli pogovarjati, pa še tudi pred lanskim letom naprej. Ne. Mene je bilo zelo všeč danes, da je gospa ravnateljica prikazala najprej tabelco, se pravi prihodkov in odhodkov in kakšne so dejansko tudi, se pravi, stroški, se pravi, občin, ne, ki je bilo zelo jasno razvidno in če z tega pogledamo, lahko pogledamo, da ta strošek res ni tako zanemerljiv. So to sladke skrbi, ampak stanejo skoraj da 20% občinskega proračuna. To je pa tudi res, ne, ker je pa tudi prav, da povemo. Tako da, približno na vprašanje gospe svetnice, mislim, da je to to. Če pa še kaj za dodati, gospa ravnateljica, me lahko dopolnite. In predlagam, da sprejmemo poročilo, se pravi, da občinski svet se je seznanil s poročilom o delu vrtca v letu 2020. Ta navzočnost. Ja, izvolite, svetni gospod Gombač. Jaz sem za to poročilo, tukaj sploh ni razprave, ne. Me je pa žalostil, da je v bistvu pri te točki bil rebalans. Rebalans ni sestavni del te točke. Zadnje dve leti pred prejšnjimi volitvami je občinsko pravo, ključna sprejšnja direktorca, tukaj nam svetnikom govorila, da je javno zasebno partnerstvo najboljša rešitev za izgradnjo vrtca Najdi Hojca. Parkrat smo šli skupaj čez vse te preko finančne konstrukcije in smo ugotovili, da je dober, da je za nič, da imamo pomisleke. Pa mislim, da imamo res tako, ko preko eni mogoče malo več spomina, eni pa malo manj. In tukaj pri tej razpravi župana moram reči samo tukaj, da bi razred razložil, da je že to se vleče dve leti ali pa tri leta obljub prejšnjega mandata. Zdaj, če bi se šli pogodbo, to pomeni, razpis bi bil na ključ. To pomeni, ko ti podpišeš pogodbo, ni nobene več podražitve. Ne. To pomeni, ne glede, kdaj si ti podpisal pogodbo, podpišeš z izvajalcem pogodbo in rečeš, tukle je. Žalosti me, da zdaj lahko pričakujemo do nedogled, tako kot je bilo, pa sem bil zraven, priznam, pri SVC-ju, ampak vsakič, ko smo ugotovili, da ti skrb mora še nekaj sezidati, pa nekaj narediti, je še tako je nekaj denarja več. Jaz ne vem zakaj, ampak če ti naročiš nekega delavca, nekega izvajalca, potem mu rečeš, kako bo to koštal, on pove, tako. On ima tudi v benem tudi zavezo in po drugi strani ve, da bo imel delo. In jaz tukaj
kot gospodar, rečem, da je bilo v tem primeru že v prejšnjem mandatu, z tem javno-zasebnim partnerstvom, v tem mandatu, kakor moramo že kar računati, da se bo najdihojca podražila in vse strahove, ki se zdaj v tem primeru zlivajo na občinski svet, pa mislim, da smo pri vseh odborih vsi čutili, da moramo biti skromni, da ne smemo zapravljati, ampak me moti to, da v bistvu ne izseljujemo izvajalce, ampak izseljujemo svetnike, da popuščajo, da ne rabijo nič do volitev. Pa ne zaradi volitev, ampak da ne rabijo nič. Jaz mislim, da vsi svetniki vemo, da živimo v lokalnih območjih, v katerih nekaj manjka. Ampak če pa izvajalci držijo, svetniki moramo biti pa tih, potem se meni zdi, da je občinski svet ali prestrašen, ali pa nima idej. Hvala za besedo. No, zdaj, prvo, kar je, to sploh ni bilo obrazložitev glasu, ampak razprava. Lahko tudi prav, ne, da je bila, jo tudi sprejemam. Ampak še enkrat povem, to, kar sem govoril za najdi hojco, ne, je seveda druga faza. Druga faza, katero smo na podlagi, se pravi, jasne ocene, kaj je potrebno v tem delu storiti, vključili v projekt druge faze. Vse nekaj logičnega. A bomo hodili po razdrapani cesti CKS-a v vrtec najdihojco, ne? Ali ne bomo uredili zunanjega dela vrtca in tako naprej. In projekt JZP je zagotovo, to pa trdim, ne, bil bistveno, bistveno dražji kot prva faza projekta najdihojca. Kot prva faza, ker samo prva faza projekta najdihojca je lahko relevantno primerljiva z JZP-jem. Ne? Tako da, gledajte, ne mešati jabolk in hrušk, ki je skoraj nesmisel. Zdaj pa še enkrat povem, SVC je zelo pocen gradna, veliti pa kvalitetna gradna. Še enkrat, gospod Gombač. Ne? Prehajamo na odločanje in sprejem sklepa. Ugotavljamo vzročnost. Ne, jo ne dajem več. Ne, zdaj ste imeli, ste rekli, da greste v... Ne, sem nič povišal tona, jaz sem samo povedal, ampak vi ste razpravljali, ne? Ugotavljamo vzročnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 navzočih. Kdo je za predlog sklepa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 za in kdo proti? Nihče. Tam, da 16 mi glasovi za. In nobenim proti je predlog poročila oziroma sklepa sprejet. Se zahvaljujem gospe ravnateljici za sodelovanje. Nasvidenje, srečno. Prehajamo zdaj na točko 7. To je poročilo o delu Javnega zavoda za kulturo, mladino in šport Litija zaradi bolezenske odsotnosti direktorce Alenke Urbanc je z nami gospa Tina Šuštaršič, vodja muzeja, ki jo lepo pozdravljam in valim k predstavitvi. Lepo pozdravljeni v imenu Javnega zavoda za kulturo, mladino in šport. Opravičujem odsotnost naše direktorice, gospe Alenke Urbanc. In kot je gospod župan povedal, moje ime je Tina Šuštaršič in bom danes po tem, kar mi je pripravila direktorica, povedala poročilo o delovanju našega zavoda za leto 2020. Torej, leto 2019, če gremo mečkam bolj nazaj, je bilo za naš zavod v vseh ozirih fantastično. Imeli smo odličen obisk muzeja, odličen obisk prireditev, novo odprte razstave v kleti muzeja, velik obisk izletnikov in isto se je nakazovalo za prvo tretjino oziroma prve tri mesece leta 2020. Namreč primerjam prve tri mesece z leta 2020, z 2019 je bilo v muzeju kar 32% več
obiskovalcev. Isto oziroma podobno se je nakazovalo tudi v rudniku Sitarevec. Takrat smo tudi že zaključili z gledališko sezono, torej abonmajom, in pa zelo uspešen je bil tudi karneval tisto leto s vodilno temo Litija Airways. Tako da smo si v bistvu obetali eno še boljšo leto kot 2019, kar je bilo seveda potem z marcem prekineno z epidemijo COVID-19. V spomladanskem delu epidemije smo vsi mislili, da se bo stanje umirilo in bo med in po počitnicah, da bomo lahko nadaljevali s podobnim programom, kot je bil pred epidemijo. Maja je potem postalo jasno, da ne bo tako, tako da smo se za prireditve usmerili na drugačne programe, in sicer na odprtem, z rekreacijami, delavnicami in sprehodi, ter razpršenimi, recimo festival Slovo poletju, ki je lani potekal na treh lokacijah. Poletje je bilo še razmeroma enostavno, jeseni pa je potem prišla popolna blokada druženja in izvajali smo lahko svoje programe za individualne uporabnike, nadaljavo in pa brezstične. Prvo obliko, torej za individualne uporabnike, smo do sedaj redko izvajali, druge smo uporabljali, torej programe nadaljavo za promocijo in izražanje nekih stališč ali vrednot. Tretjo obliko, torej brezstične programe, pa nismo izvajali. Lani smo jih potem prvič. Pri tem pa je bilo pa zelo pomembno, da smo bili sodelavci inovativni, izvirni, prilagodljivi, iznajdljivi, domiselni, neustrašni in dobro uigrani. Dobro poznamo svoje uporabnike, tako da smo jim lahko predstavili oziroma podali kvaliteten program, ki je bil primeren tudi za vse generacije. Glede na raznovrstno dejavnost zavoda je bilo delovanje in prilagajanje različno. V kulturnem centru smo izvedli proslavo ob občinskem in državnem prazniku, spletni Tačkov festival, razpršen festival Slovo poletju, brezstično, čarobno Litijo, vključno z obiskom Dedka Mraza, dve približevanji in tudi izdelali nov sistem gledališkega abonmaja, ki zaradi omejitev ni zaživel. V muzeju smo izvedli nekaj predavanj, razstav, poletno muzejsko noč, ekskurzije in pripravili dve novi razstavi. Predstavitvena soba litijskega turizma in rudnik Sitarevec, intenzivno pa smo urejali tudi depojske prostore muzeja. Turizem je zaporo sprejmanja gostov nadoknadil z intenzivnim delom na promociji. To sta spletne strani Visit Litija, rudnika Sitarevec, tri zgibanke s ponudbo naše občine v slovenskem in angleškem jeziku s predstavitvijo novih turističnih in izletniških programov za kolesarje in pohodnike. Mladinskemu centru se je zgodilo nepredstavljivo, zaprl se je namreč dnevni center in posledično je bil velik porast oblik dela nadaljavo. V MC-ju Litija, torej Mladinskem centru, so ob zaprtju šol delovali tudi kot zatočišče za mlade, ki so iskali podporo ob pomankanju socialnih kontaktov. Litijski tek pa smo morali odpovedati. Kljub temu, da so bili programi povsem drugačni kot do sedaj, smo doživeli veliko gledanost in številne pohvalne odzive. Neredko je bilo obojega več kot pri standardnih programih. Bilo je po eni strani težko leto za zaposlene, po drugi strani pa tudi nagrajoče. Prejeli smo namreč tudi dve nagradi, in sicer dve nagradi na državnem nivoju. V zimskem času se je naš muzej upisal v razvid muzejev na Ministrstvu za kulturo in pa Valvazor Nagel, ravno tako nagrada muzeja, to je stanovska nagrada ekipi muzeja, predvsem za nove razstave v kletnih prostorih stare sodnije. Obojega smo bili zelo veseli, saj pomeni priznanje dolgoletnega kvalitetnega strokovnega dela na področju varovanja dediščine in hkrati velikega pomena, ki ga občina Litija pripisuje temu področju in je zato financirala v infrastrukturo muzeja o pomoči denarja Evropske skupnosti. Veliko energije smo lani posvečali tudi usmerjali v naše fizične prostore. V muzeju smo prenovili dva prostora v kleti in dva v pritličju. Kulturnem centru je bila zamenjana kritina na strehi, obnovljena avla in delno pisarne.
mladinskem centru so uredili oziroma so prebrusili parket v dnevnem centru, v Ticu pa so sodelovali pri širitvi ponudbe v Rudniku. Kar se tiče prihodkov in odhodkov zavoda, v letu 2020 imate predstavljeno v gradivu, prikazani so po načelu denarnega toka in po obračunskem načelu. Tudi finančno poročilo odraža vpliv epidemije na izvajanje programov in delovnih procesov. Stroški programov so cirka 50% nižji kot v letu 2019, delno so nižji tudi stroški objektov in materialni stroški. So pa večji stroški investicijskega vzdrževanja. Vir sredstev za investicijsko vzdrževanje in investicije v opremo je bil poleg sredstev proračuna občine Litije tudi denar Evropske skupnosti, ki smo ga dobili na razpisih, ter ostanki prihodkov nad odhodki preteklih let. Celotni prihodki zavoda so v letu 2020 znašali dobrih 600 tisoč evrov, odhodki dobre 3% manj. Skladno z ustanovnim aktom zavoda je razlika med prihodki in odhodki namenjena za izboljšanje materialnih pogojev dela v letu 2021. V letošnjem letu smo lahko svoje programe nadgradili in nadaljevali. Nismo se odpovedali litijskemu karnevalu, ne litijskemu teku. Zgleda, da končno prihaja čas, ko se bomo z našo publiko, občani Litije, končno srečevali tudi v živo. To je velika spodbuda za celoten kolektiv. S tem bi zaključila svoje predstavitev, seveda pa, če imate kakšna vprašanja, sem tukaj, če bom znala odgovoriti. Hvala. Seveda so poročilo obravnavala pristojna delovna telesa, želijo poročevalci besedo? Ne, dajem besedo svetnicam in svetnikom. Ni želje po razpravi, vse v redu, pa bomo zaključili razpravo. Prehajamo na odločanje in sprejem poročila, ugotavljamo navzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kdo je za sprejem poročila o delu Javnega zavoda za kulturo, mladino, šport? Prav tako 19 za in veden proti, soglasno. Hvala lepa, gospe Šuštaršič, za predstavitev dela Javnega zavoda in preneste pozdrave za okrevanje direktorci. Hvala. Prehajamo na naslednjo 8. točko, to je predstavitev poročila o delu Javnega zavoda mestne lekarne za leto 2020. Danes je z nami prvič direktorica gospa Varja Suhodolčan, ki lepo pozdravljam in ker vabim k govornici, izvolite. Spoštovani gospod župan, spoštovane svetnice in svetniki, najprej vas vse lepo pozdravljam. Tudi mestnim lekarnam je lansko leto krojila epidemija, ki je spremenila naše ustaljene poslovne procese in navade in nas prisilila v hitro prilagajanje in ukrepanje. Kljub vsem spremembam in zahtevam in zahtevnim razmeram je bilo poslovanje zavoda v letu 2020 uspešno. Delo vseh zdravstvenih ustanovah, vključno z nabim, je bilo močno omejeno, kajti potrebno je bilo slediti vsem ukrepom NIJZ za obvladovanje epidemije. V enotah, ki so locirane v bližini zdravstvenih ustanov oziroma v njih samih, smo zaznali velik padec števila pacientov, v drugih enotah pa nasprotno povečan naval pacientov, kar je ob upoštevanju vseh ukrepov predstavljalo še dodaten stres. Ukrepi so bili številčni in obsežni. Zapirali smo enote za potrebe civilne zaščite, omejili število pacientov v lekarni, prilagajali delovni čas enot, veliko pozornost namenili čiščenju in razkuževanju prostorov, zaščiti pacientov in zaposlenih, premeščali zaposlene med enotami in omejili druženja sodelavcev, torej popolnoma ločili ekipe. Vse v skladu z epidemiološkim načrtom. Država je sprejemala interventne zakone, kar je močno obremenjevalo delo uprave zaradi kopice novih predpisov in uredb, ki jih je bilo potrebno upoštevati.
Zato smo prilagodili tudi računalniške programe, ocene tveganja in dodatne, upeljali dodatne evidence. Fizična srečanja so bila onemogočena, poslovna srečanja in izobraževanja so se odvijala preko spletnih aplikacij. V tem obdobju za COVID-19 zbolelo 8 delavcev, 5 jih je ostalo v karanteni zaradi stikov, 4 so koristile višjo silo zaradi varstva otrok. Na podlagi splošnega dogovora za leto 2020 se je vrednost lekarniške točke za ZZZS glede na preteklo leto povečala za 4%. Točka za izdajo zdravil brez recepta pa je v skladu s sklepom strokovnega sveta ostala enaka. Poslovna razmerja z našimi dobavitelji, Zavodom za zdravstveno zavarovanje in vsemi tremi zavarovalnicami so bila urejena s pogodbami. Vse zavarovalnice so nam obveznosti redno poravnavale v pogodbenih rokih. Povprečna vezava zalog je bila 31 dni, en dan več kot lani, kar je posledica epidemije, saj smo morali zaradi negotovih razmer dvigniti zaloge zdravil in omejiti izdajo po odloku ministra. Problemov z likvidnostjo ni bilo, kar nam je omogočalo v celoti skoristiti kasa skonta za predčasna plačila. Fizični obseg prometa se je glede na predhodno leto zmanjšal za 1,4%. Opravili smo 754.203 storitev, kar je za 1,4% manj kot leta 2019. Velik upad beležimo pri naročilnicah, skoraj 14% glede na preteklo leto. Obseg storitev pri recepti, ki je manjši za 1,8%, trgovskega blaga za 0,8%, edini porast beležimo le pri prodaji zdravil brez recepta za 1%. Vzroki so seveda v zmanjšanem obsegu dela na vseh nivojih zdravstva, drugačnem naboru zdravil na recept, velik padec je predpisovanja antibiotikov, ker praktično ni bilo bakterijskih okužb. Opažamo tudi nižek odstotek predpisanih magistralnih zdravil. Ravno z tega naslova pa mi opravimo največ storitev. Dejansko v lekarni nimamo vpliva na količino izdanih receptov in predpisanih zdravil na recept. Edini vpliv strokovnih delavcev je, da svojo strokovnostjo in prijaznostjo pripeljejo pacienta v lekarno. Največji delež opravljenih storitev predstavlja izdaja na recept, skoraj 71%, sledi prodaja trgovskega blaga 15%, izdaja zdravil brez recepta 13,3% in naročilnice 0,9%. Promet po enotah je bil naslednji, najvišji v Kamniku za 36%, večji v Duplici 24%, Radomlje 10%, Moravče 6%, Litija in Mengeš enak, v Novem Trgu pa zaradi zmanjšanega obsega dela in omenjenega in omejenega dostopa v zdravstveni dom Kamnik in posledično v lekarno beležimo kar za skoraj 40% manjši promet, v Domžalah za 7% in v Novi Litiji za 1%. Realizacija storitev po enotah je bila naslednja, največ storitev je bilo opravljenih v Domžalah, sledi Duplica, nato Litija, Mengeš, Nova Litija, Novi Trg, Kamnik, Radomlje in Moravče. Po občinah so bili deleži naslednji, Kamnik 35,4%, Domžale 26%, Litija 23,4%. Poleg realiziranih storitev, ki jih količinsko spremljamo, izvajamo pa tudi druge aktivnosti, na primer brezplačno merjanje pritiska in telesne teže ter določitev indeksa telesne mase, brezplačno merjanje sladkorja in holesterola, brezplačna izdelava osebne kartice zdravil in pregleda uporabe zdravil, farmacevtska skrb za obvladovanje hipertenzije in sladkorne bolezni, promocije in svetovanje strokovnih sodelavcev strani poslovnih partnerjev, objavljanje strokovnih člankov, časopise, revije in mesečno na naši spletni strani, ter telefonsko in video svetovanje, torej tako imenovana telefarmacija, katere temelje pa lekarniška zbornica šele postavlja. Celotni prihodki, ki vključujejo prihodke od prodaje storitev, blaga in finančne prihodke, so bili v višini 23.416.383 evrov, so glede na preteklo leto se povečali za 5%. In celotni odhodki, ki zajemajo stroške materiala, storitev, dela, prodanih zalog, amortizacije in druge stroške, pa v višini 22.967.756 so bili tudi glede na preteklo leto za 5,1% višji. Prihodki od prodaje storitev so v letu 2020 zavzemali 2,5% celotnih prihodkov in so skoraj za 250% večji glede na preteklo leto. Razlog je v prihodkih, ki smo jih kot državno podporo prejeli v času epidemije.
Prihodki od prodaje blaga so za 3,1% večji glede na preteklo leto, kljub nižjemu fizičnemu obsegu poslovanja. Razlog je v višji ceni zdravil in blaga ter v višji priznani vrednosti storitev strani Zavoda za zdravstveno zavarovanje. Kako so poslovale enote? Vse razen enote Novi trg, ki jo je epidemija zaradi ukrepov najbolj prizadela, so poslovale pozitivno. Največji neto prihodek je skazala enota Duplica, sledi Litija, Mengeš, Kamnik, Radomlje, nato Domžale ter Nova Litija in Moravče. V letu 2020 je bil tako realiziran presežek prihodkov nad odhodki po odbitku davka v višini 406.100 evrov, kar je v primerjavi s preteklim letom večji za 2,3% in kar 36,3 nad načrtovanjem. Torej, cilji so v celoti doseženi. Zdaj, razlogi za dober finančni rezultat so za 4% višja vrednost točke, realizirani višji pogodbeni bonusi s proizvajalci in veledrogerijami, višji prihodki iz poslovanja pri izdaji zdravil brez recepta ter na izvajanje nekaterih aktivnosti, torej investicije, vzdrževalna dela in pa seveda izobraževanje. Če povzamem oceno uspeha, lahko zatrdim, da smo na kljub težkim razmeram zagotovili uravnoteženo in uspešno poslovanje ter povečali sredstva za razvoj zavoda. Hvala za vašo pozornost. Seveda, kar vsete se odpira na razpravo. Predvsem najprej za delovna telesa, poročevalce, če želi kdo predstaviti poročilo, ne. Potem pa razpravo svetnikov. Gospod Aleksander Gombač, še kdo? Izvolite. Gospod Gombač, izvolite. Ja. Ja, pohvalil bi, ker časi niso bili najboljši, mislim, vse je laufalo, tako da se je dalo zmeri dobiti, zmeri je bilo, jaz mislim, boljše ne bi šlo. Mogoče edino tako ena taka ideja, katero pač tudi v Ljubljanske, ko preko lekarne pa druge hodim, ne, mogoče kakšno ono jabolko, kaj že tist zvestobe, ne, da bi tisti, kateri kupujemo več pr vas, ne, da bi še dobili kakšne popuste, na primer, časi so rekli tista, zbirate kakšne nalepke, ne, mislim, to je bolj denar to misli, ki je slabega, ne, pa spodbudite nas, ne, da bomo mogoče še bolj bolan, ko smo zdaj, ne. To je ena stvar. Bilo je pa tudi enkrat tako, ne, da sem jaz bil pa res presenečen, to pa ne vem, zakaj je takrat bilo, tako da sem šel noto v lekarno, pa je bila ena blagajna za to, da si tam dal recept, pa si šel pa nazaj, pa si šel v drugo vrsto, pa pa na drugi vrsti pa dugo, ne. In takrat je bil tudi en naš kolega, tukaj nam rekel, tudi zelo aktiven, ker on me nikoli ne pohvali, ampak ga bom jaz pohvalil, Boris je bil dober in je tudi to zrihto. Tako da se vam zahvaljujem za vaše delo. Čeprav bi včasih vam povem, po pravic uleti rab še eno lekarno, zato da bi bilo več tekmovalnosti. Takrat ste dobri. Hvala lepa, svetniku gospodu Aleksandru Gombaču. Sodeč po razpravi in sicer, ja. Izvolite, izvolite, kar, da bo zabeleženo, no. Ja. Smo razmišljali tudi v to smer, ne, da bi nekako na kak te marketinške aktivnosti tudi dvignili. Sam smo rekli, nočemo spodbujati porabo zdravil. Mi hočemo biti strokovni, da se pač ljudje usmerijo k nam za to, da dobijo na svet, ne za to, da jim mi z enimi nalepkami in ne vem s čim še spodbujamo porabo, da jemljajo še več zdravil, ki jih v bistvu sploh ne rabijo. Mi hočemo biti fair in pošteni do pacijentov, da nekak tist, kar rabijo, dobijo, a ne? Ne da jih še stimuliramo, naj še več tega jemljajo, ker večkrat še to tudi ni. Velikrat se zgodi, no, da v lokarni to ni najbolj pametno, a ne? Je včasih manj je več, tako da toliko samo o tem. Hvala. Hvala lepa. Hvala tudi za te misli in pa usmeritev, ki so zelo na mestu. Sedaj predlagam, da kar gremo k sprejemu poročila, se pravi v delu javnega zavoda mestne lekarne v letu 2020. Ugotavljamo navzočnost. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 navzočih svetnikov. Kdo je za sprejem poročila? Tudi 17 soglasno. Soglasno sprejeto.
želim uspešno delo naprej, gospa direktorica, in dobro sodelovanje. Ja, srečno in lep dan. Prehajamo zdaj na naslednjo, se pravi 9. točko, to je poročilo o delu zdravstvenega doma Litija. Gospa direktorica, Jožefa Kejžar, beseda je vaša, tako da ker izvolite. Imamo tukaj pa še podtočko, tudi predstavitev projekta nujne medicinske pomoči. Izvolite. Boste kar v paketu predstavili, ne? Ja, ja. Ja, ja. Izvolite. Oboje skupaj. Ja. Pozdravljam vse navzoče. No, mislim, da sem zdaj pa že kar gospod župan tretji mandat, ne da? Da smo kar dolgo že skupaj z vami, nekaterimi pa tudi tretji mandat. Danes moram biti bolj kratka, ker so mi dali tako navodilo, priporočilo. Kdor bo želel kakšne PowerPointe, mu jih lahko tudi pošlem. Prav? Naši letni cilji so bili v večini realizirani. Začela bom kar z delom zdravstvenih delavcev. Kljub zaprtosti 3 mesece v letu in s posebnimi pogoji dela smo uspeli realizirati večina programov od 79 do 95%. Določene programe celo 130%, to je splošna služba, patronaža 103%, zelo visoki so bili tudi prevozi nenujni spremljevalcem. Najmanjši odstotek so pa dosegali vizobni, ker so imeli zelo stroge pogoje kar dolgo mesecev. Vendar so vseeno bili 77% uspešni. Vzdrževanje kakovosti. V tem letu smo kar uspešno digitalizirali kar veliko področji, predvsem področje do zdravnika, kamor se lahko obračali tako po mailih, kot po glavnem po vstopu do svojega zdravnika ste lahko naročali napotnice in recepte. Digitalizacija je pa potekala tudi s pomočjo Ministrstva za zdravje, predvsem na področju jemanja brisov in področju cepljenja. ERCO sistem je sicer že upeljan zakonsko že od 2018, ampak dostope do tega področja nam je pa ministrstvo omogočilo, čeprav ponekod z malo, rečemo, samo 6-mesečno zamudo. Ampak zdaj imamo izboljšavo, poteče tako, kot mora. Širili smo programe in sicer smo pridobili pripravnico, fizioterapevtko, eno patronažno, potem pa 2 mladi družinski zdravnici, to sem vam že poročala v jeseni, septembra, ko smo imeli že. V glavnem, ena je prevzela ambulanto doktore Jupija, pri eni smo pa širili program. Tako da tle smo bili uspešni, tako da nas je zdaj s pogodbeni sodelavci, ki pokrivajo državne programe, zaposlenih 106, načeloma smo s tem pridobili 4 delavce, ne? Tako od prejšnjega leta. Te realizacije smo povedali. Kaj je pa trpelo v tem letu? Preventiva. Po odredbah, po strategiji, predvsem odredbe so bile tiste, ki so nam narekovali, da moramo na prvem mestu poskrbeti za cepljenje in testiranja, šele potem se lahko izvaja preventiva in sicer se je lahko, v začetku je bila preventiva čisto zaprta, potem se je pa odprla, predvsem oktobra, se je lahko izvajala preventiva otrok do prvega leta starosti, medicina dela in pa naš ginekološko področje se je ves čas lahko od junija naprej izvajalo. Zadnji člen je pač govoril, da lahko izvajamo tudi tako preventivo, kjer se izkaže, da bi bilo odsotnost preventive lahko življenjsko ogrožujoča. Tako da se je probalo tudi referenčne, čeprav v okrnjeni obliki izvajati,
in pa tudi šolsko sistematiko. Tudi v letošnjem letu predvsem šolsko sistematiko kar podvajamo z dvema ekipama, tako da bi radi vse notri prinesli. To je edino, kar je pač bilo pa zdravstvena vzgoja. Ne? Šola za starše je stekla, tako da je ostale. Delavnice so potekale predvsem za naš kolektiv. Dobro psihologinjo smo pridobili in smo izvajali antistresne delavnice, ker smo jih pač nujno rabili. Ne? Tako da za zunanje bo pa zdaj steklo, mislim, da od jutri naprej, da se bomo res lahko odprli. Zdaj pa finančni del. Dobro smo poslovali, pridobili smo od lanskega leta skoraj 1,100 milijona evrov, oziroma milijon, če rečemo. V letu 2019 je bilo prihodko 4,739,485, v letu 2020 pa 5,820,753. Odhodkov je bilo pa 5,5 milijona, če primerjamo, ne, v odstotkih je nekje bilo 22% več prihodkov, podobno pa odhodkov. A ne? Ker zakaj smo povečali prihodke? Smo rekli, širili smo programe, predvsem smo pa izvajali v lanskem letu predvsem testiranja, in sicer se, bom primerjavo dala, ne, za vračilo brisov smo prijeli 397 tisoč, porabili smo pa 310 tisoč. Vmesna tista številka, se pravi 90 tisoč, je pa naše delo, a ne, ker se, so se ekipe, predvsem ekipa iz NRV-ja, potem ekipe iz vseh ambulant, tudi vsa pisarna se je vključevala v delo testiranj, tako da včasih je bilo skoraj pol prazno, tanko, ne, ali pa ena je nadomeščala vse druge, ker so pomagale pri testiranjih. Ker to so aplikacije, ki jih moraš, pač administrativni del, strokovni del vsekakor so pa izvajali zdravniki in pa sestre, zato usposobljene. Ne. V začetku se je mogel biti strogo diplomiranec, diplomiran zdravstvenik, potem se je pa sprijela strategija in pa odlok, da se lahko usposobi tudi srednje sestre za odzeme brisov. A ne. Tako da predvsem usposabljati je bilo treba. Odhodkov je bilo povečano predvsem zato, ker smo jih odvajali po tem kolektivni pogodi, veste, da so nam pripadali dodatki, a ne? Osnovni dodatki, 65-urne postavke in če primerjam, koliko so se povečali, ne, ti odhodki, ki smo jih prvo pokrivali sami, ker v obliki prihodka smo jih dobili z državnega proračuna preko občine, a ne? Ampak dokaj redno, a ne? Tako da do februarja leto smo vse prijeli, od februarja pa še ne. In so, recimo, je bila vrednost 288 tisoč, kasneje pa še, ja, tudi kasneje to do februarja je bilo pa še razlika dodana. A ne? Tako da amortizacija je bila tudi dosti visoka. Kaj bi še rekla, da so, ja, rezultat. Pozitivno poslovanje, 319 tisoč 197 evrov, z ozirom na prejšnje leto je bilo poslovanje presežek 284 tisoč 143. Vse te presežke na občinskem svetu zavoda vedno potrdimo, da lahko porabimo za investicije, kar pač rabimo za nas v tistem obdobju, ker damo plan investicij. Tako da nabavili smo medicinsko in nemedicinsko opremo v vrednosti malo več, kot je bilo presežka 294 tisoč, zaradi tega, ker je bilo treba nekaj več pohištva potem narediti. Glavna investicija je bil laboratorij. V lanskem letu ste opazili, da imamo nov laboratorij. In
pa dve ambulanti smo obnovili. Poleg vse opreme za, opreme za nujno medicinsko pomoč, ki je tudi glavna, v glavnem večina smo realizirali, pa še malo več. Dve, se pravim, dokončali eno ambulanto, eno na novo obnovili, predvsem pa laboratorije. Pomembno za laboratorije je bilo to, v letošnjem letu se nam je stekla licenca, ker laboratorije lahko funkcionirajo s pomočjo licence, ki jo podeli ministrstvo. Oddali smo vlogo, vse papirje obvezne, tudi z ozirom na prejšnjo licenco vse naredili in pripravljeni čakamo, da pridajo v nadzor in nam jo podaljšajo. Obvestili so nas zaradi epidemije, da je ta nadzor odložen, licenca nam pa zato še velja stara. Mislim, da sem večina povedala, zdaj bi na koncu še pa povedala, pa pridružila, bi se, samo to bi še povedala, letos imamo en tako veliko investicijo, razpis bo ravno kar tekel, kandidirali smo za nov rentgen. A ne? Vse te letošnje investicije bomo probali realizirati v vrednosti 501 tisoč. Ravno kar je začela obnova okulistične ambulante pa medicina dela, razpis za rentgen, ki je vreden več kot 200 tisoč, plus digitalizacija je še zraven, ki je bila vredna okoli 25 tisoč. To je glavna letošnja naloga. Zdaj bi pa kar priključila ta zadnji del o službi na MP. A ne? V Leti imamo, tako kot smo že vsa leta povedali, enoto 3A v 1,3 programa. A ne? V tej enoti 3A deluje zdravnik dnevni in pa dežuranja. Ne? Ne, potem 1,3 naj bi čez dan delala v večini dva zdravnika brez ambulante. To je dežurna služba ena, rečemo. Ne. Potem imamo pa še 1,3 NRV-ja, a ne, to pa pomeni po standardih 6,6 reševalcev pa 6,6 diplomiranih zdravstvenikov. Tega sedmega bomo končno upam, trkam dobili, ker smo za sedmega smo imeli celo leto razpis, ampak niso izpolnjevali pogojev, ker zato so določeni pogoji. Zdaj, naša urgenca, kot slišimo, število intervencij narašča. Od leta 2015 pa do letošnjega leta, rečemo če 2020, je poraslo za dvakrat. Ne? Takrat jih je bilo pod 500, zdaj jih je pa čez 1000 intervencij. To govorim o intervenciji, kjer se vklapla sirena. Ne? To je res za ogrožujoča stanja. Posebej so pa še ambulantni pregledi, ki so se pa v tem letu za spremembo malo zmanjšali, ker ljudje se niso toliko posluževali teh ambulant, ampak so določene stvari reši upravili klice. A ne? Kaj moramo narediti na tem področju še? Razen, da imamo zelo dobro opremo, dva dobra urgentna avtomobila, ostali vozijo tudi ostale prevoze. Eden je vedno v rezervi, če so dvojne intervencije. A ne? Rabimo izboljšati ne samo prostorsko kvaliteto, ker kadra imamo dovolj, opreme dovolj, prostorsko kvaliteto, ki bo omogočala 24-urno delo, ločilo se bo ambulantno delo in pa delo, kjer se dela z akutno poškodovanim, pa življenjsko ogroženim. Ki bo morda tudi omogočala opazovanje. Če preberem to, kar se to ste dobili, kar smo skupaj napisali, a ne? Govorim že o projektu gradnje prizida urgence. Projekt je aktivno v delu in sicer arhitekt, pomaga nam arhitekt, ki je pomagal delati tudi urgenco,
v Kočevju, a ne, tam so pridobili ravno kar satelit, pilot, in pripravlja se za pridobitev mnen in pa za pridobitev gradbenega dovoljenja. Tako da to je aktivno teče. Vrednost tega je 38 tisoč brez davka, a ne? Tako da če še davk preštejemo, je malo več. To investira kar zdravstven dom Litija. Vnaprej bomo pa rabili kar malo več kot je tole. A ne? Projekt bo verjetno zdaj v kratkem končan s pomočjo župana in predstavnikov občine Litija, pa tudi Šmartno se zdaj že vklaplja. Si pač prizadevamo izboljšati delo urgence, tudi, če preberem, kaj imamo še v tem delu, pri zide urgence bo predvsem bojo tudi prostori, ki bojo omogočali izolacijo in pa predvsem prihod pacientov skozi izolacijski filter, triažiranje v ločenem prostoru v primeru potrebe, pa v dvonamenskem delu garaže tudi omogočiti oskrbo s kisikom in prostorom, kjer bo pacient lahko ležal. Izolacija je važna. Ne? Mi nimamo, zdaj se je pokazalo, ker imamo na mesto tega zabojnika, a ne, bomo imeli tam prostor, kjer bo lahko se delalo posebej v takih prostorih ambulantnih, ki so res nujno potrebni. A ne? Predvsem pa na področju urgence pa se bo izboljšal čas, dostopen čas, ki je zaradi velikega področja zdaj, v zadnjem, ne, sicer je prej bil 20 minut, zdaj je 16 minut, se približa tistim 10 minutam, kar je cilj intervencije. Ne? Kaj bo nam to pomagalo? Predvsem naši reševalni avtomobili ne bojo imeli takih dolgih zavojev, kot imajo zdaj, ampak bo lahko upeljal v ta prostor v obliki črke U in tudi kar odpeljal, a ne? Do prostora, dejansko bo, je to prostor, kot ste skico videli, bojo lahko kar tam stali in čakali, ne? Dejansko. En prostor bo pa omogočil se, da se hitro odpelje. Vrednost te investicije, če zaokrožimo, je okoli 2 milijona. Prostorsko se ste videli, da je kar velika kvadratura zraven. Zame se ta mali del parkirišča, kjer je zdaj že tak ali tak dostop do urgence. Z gospodom županom in pa predstavniki se pa tudi že razmišlja o jačanju zemljišča v obliki helioporta nasproti zdravstvenega doma. Tam, kjer že zdaj pristaja, pa je, tako kot je lani rekel gospod Železnik, rekel, treba je narediti boljše, da se ne rešuje v visoki travi. A ne? Tako da, samo to, ta del heliporta ni del tega projekta. Tako da, gospod župan, boste vi kaj predal pri projektu? Tako da kar navežemo skupaj. Ne. Zaenkrat ne, potem razpravi. Hvala za poročilo. Seveda se zahvaljujem za predstavljeno poročilo, gospe direktorci. Najprej seveda, da sprašujem, če imajo predstavniki delovnih teles kakšno mnenje. Ne, potem dajem besedo svetnikom. Bo pozdravljeni. Danes res, kot je prej rekel Sandi, se pogovarjamo kar o nekem manjšem rebalansu, ki bo pa seveda potreben, če hočemo kakšno stvar narediti. Zdravstven dom je ena od stvari, ki jo obiskujemo vsi. Jaz mislim, da v tej stavbi, ne samo v tej sobi, ni človeka, ki ni tam bil. Najprej bi pohvalil direktorco in njeno ekipo za delo v času COVID-a, ki je, kakor sem jaz sam priliko, pa sem bil ene parkrat tam in se vozim mimo in tisti, ko nahodite mimo, niste videli vrste skoraj do pokopališča in to naenkrat, večkrat in so uspeli te zadeve
vedno rešiti, nobenih zapletov ni bilo, tudi takrat, ko ste se vi cepili, verjetno ste videli, da je to zadeva v redu šla in moram reči, da v tem delu sem bil kar ponosen na Litijo, da smo prišli tako na vrsto in da smo bili tako pocepljeni, kot smo želeli. Bi pa se navezal na dve stvari. Delala se bo nova urgenca. Velikokrat smo mi zadeve začeli delati in smo bili zelo skromni. Dajmo nekaj narediti, da bo to malo narejen, da bo ta zadeva šla, se nimamo veliko denarja, ne? Jaz bi tle, prvo, kar sem prišel, sem rekel, se vem, da ni denarja, jaz vem. Ta proračun razpolaga z enimi 4-5 milijoni, pa tudi, če ga sprejmemo 15 milijonskega, vse ostalo gre za tisto, ko smo prej le gledali. Za otroke, za to, za uno, za vse to se razstala, to je že naprej potalan denar, tiste par milijonov ostane. Investicije, ki so, bo treba dosti finančne telovadbe in vsega druge iznajdljivosti, da se bomo lahko znajdli iz, bom rekel, drugače smo spet znajdli v takih težavah, ki smo že bili. Seveda, narejen ga nekaj bo, ne? Je pa tako, se veste, kako je bilo s Cagavim fantom. To moramo narediti. Zdaj, zato bi jaz to zadevo, kar se tiče urgence, predlagal, da gospa direktorca skupaj z gospodom županom in tudi državo probate pridobiti čim več aparatur, čim več stvari, ki jih boste še kako rabili in jih bo potem težko kupiti, če ne bojo že zdaj noter v novi urgenci in da bo že zdaj zadeva opremljena tako, kot mora biti. Rentgen je samo ena stvar. Rentgen je strašansko pomemben, verjetno za vas, pa tudi za nas, če moram imeti jaz zobe v Ljubljano slikati, ne? Pa takšne stvari, te stvari, jaz mislim, da opreme v zdravstvenem domu primankuje. Treba je, vsi moramo skupaj stopiti, da pomagamo, da omogočimo zdravstvenemu domu z njihovimi prihranki in z drugimi takšnimi in drugačnimi, pa mogar s kakšnimi nabirkami po občini ali pa kakorkoli, da omogočimo nakup opreme za nas. To ni nič za nobenega drugega, samo za nas. Zase, dajmo nekaj narediti, da bomo tle zase to zadevo kupili. Heliodrom, ko ste omenila, gospa direktorca, jaz mislim, da mogoče bi bilo dobro reči načrtovalcem nove urgence, da bi zdaj mogoče pa poiskali kakšno drugo varianto. Reč heliodroma ne bo. Jaz sem tam zraven doma, veste, jaz se zato velikrat oglašam. In kadar šlišmo helikopter, vsi firpcamo tam. Pa enkrat po noč, enkrat po dnev, ko je cesta zaprta, ko se nič ne vidi, ko pilot ne more pristati, ko se gasilci postavljajo po cesti, pa svetijo, kaj noter v travom, da vsaj pilot malo vidi, kje bi lahko pristal. Pa predno so, vse to, predno se to skupaj skliče, se to ne gre, to takšna stvar ne more funkcionirati. To mora biti bliz in dober narejen. To mora biti res kakovostno in se mora vključiti v tak projekt strokovnjaki, ko to zadevo poznajo. Mogoče bi s kakšnimi rešitvami iz Maldnarja v tem projektu se najdu prostor bližji in boljši. To bojo že reševali tisti, ko vejo, kako to gre, sem pa prepričan, da če bi se hotel, je zdaj le prilika, da se to naredi. Zdaj le je možnost. Kar se pa tiče občine, in tudi nas strašansko neurejena infrastruktura okrog zdravstvenega doma. Ob tem projektu je treba zagotoviti, tle pa ne govorimo o milijonih, res, da so sredstva, takoj so sredstva velika, ampak če ne bo, gledaj, samo tole sem prej razmišljal, iz Litije do zdravstvenega doma, ne pred trgoma, ni pločnika. Da bi rekel, če skozi prišel po pločniku, ne prideš. Ga ni. Nekje ga malo manjka, nekje kukarkoli. Kaj se dogaja, pol, ko greš tam, bomo rekli, peš pot ni, je mogoče od zdravstvenega, od pokopališča naprej, od parkinga. Kaj pa prvi parking pred pokopališča, pa jaz ne vem. A je to gostilna, a je pokopališče, a je sprehajališče, a je parking, ali kaj je tam, v glavnem tisto je,
status quo, nikogaršna zemlja zgleda, ker se noben ne briga za tisto. Druga stvar, kar se tiče, vse pravim, pločnikov okrog zdravstvenega doma, razsvetljava, cesta, sami veste, da v občini težko najdeš toliko slabo cesto, težko najdeš, kakor je okrog zdravstvenega doma. Jaz se vozim in se porajtam na to, res, verjemite mi, da gledam. Toliko slabo cesto, ki je sred križišča v Litiji, pa pustimo to, ker smo pri zdravstvenem domu, pa pri zdravstvenem domu jo težko najdeš. Potem križišče za zavijanje zdravstvenega doma, križišče za zavijanje zdravstvenega doma. Nemogoče. Za velik promet, za velik stvari je nemogoče. Da ne govorim še pol v kakšnih drugih tistih stvareh, ki jih bom pa zdaj navrgel, pa ne paše tle zraven, ko sem že stokrat povedal, da tam bom rekel paše toliko, ker edino igrišče za otroke je parking pri zdravstvenem domu. Tam se hodijo otroci igrati druge, v delu, od litijske šole do zavrstnika, ni prostora, da bi otroc brcnil žogo. Hvala lepa. Hvala lepa. Ja, izvolite, gospa direktorica, mogoče najprej no, te zadeve, zadeve, ki se tičejo občine. Prvo, kar bom na koncu se zahvalila po vrsti vsem, COVID nas je zelo povezal. V lanskem letu smo s pomočjo gospe podžupanje Rdečega križa in prostovoljcev nabavili spenjalnik Goseničar, stopnični spenjalnik se reče. V vrednosti 8000, od tega smo mi dali 3800, vse ostalo so pa zbrali. To je prvo. Ne? Kot drugo bi še enkrat se zahvalila, to sem se že jeseni, septembra, gospodu županu, obema županoma, gospodu poslancu, a ne? Pa tudi na vse zadnje so s občin sodelovali, ne, da smo pridobili vstopno točko COVID, ker so nas enostavno zaprli z namenom, da se bo boljše nadziralo okužbe, če bo to delo centrirano na določene zdravstvene domove. In občani Šmartna in Litije pri Šmartnu bi morali hoditi Litijani v Trbovlje, vse običajne preglede, a ne? Tukaj bi ostala samo urgenca, od ginekologije do splošnih, ne, ob težavah bi pa morali v Trbovlje, Šmartno pa v ljubljanski konc, ne, ker so osrednja slovenska občina. Tako da jaz se še enkrat zahvaljujem, to nam je uspelo, povezali smo se s prijaznimi pismi, minister Gantar nas je slišal in smo lahko delali naprej v svojem zdravstvenem domu. To je druga točka. Tretja, zdaj delo teče tako, kot mora, tako da moram tudi spet začeti s podžupanjo. Občinska uprava nam pomaga, tako ko se je takoj, ko so rekli, da naj se realizira pridobivanje tem SMS pasov, a ne, se pri vseh cepljenih, cela občinska, tudi sobote so gor, vse ure, a ne? Kako? Ne, se mislim vprašati, če Šmartno tudi kaj dal že. Ne, tako da moram v sredo kaj reči. Tako da, ne, v resnici pomagajo pri pridobivanju teh obrazce, ne, ker dejansko cepljenja gre avtomatsko tja in pridobi, ne da se na upravi gužvajo, tako da tle res za pohvaliti. Na vse zadnje bom pa povedala eno vest, ki je pomembna za to, da pridobimo res ta del urgence, ta prezid. Pravkar je bilo splošni dogovor sprejet. Pilot, ločevanje delovišč, kjer smo takrat tak halo nagnali, črni oblaki nad Litijo, ne? Pa smo bili zato malo okrcani,
Ampak stvar smo rešili, ampak pilot je šel v splošni dogovor. Nas ni zraven, ker računamo, da bomo res dobili svojo urgentno službo, ne, v obliki, kjer se bo v, ali v isti ostaja ali pa v obliki suca. Ne. Zdaj, Kočevje je suc. Razlika med sucem je, da imaš ti prostor, kjer nekoga 24 ur lahko opazuješ, ne, da vse usmerjaš v Ljubljano, pa triažna sestra. To je edina razlika, da zdravstven dom nikoli ni prazen, da so triažne sestre, ko gre zdravnik recimo na teren, je ekipa tam. Ne. Zdaj se pa to pri tria službi, ko gre zdravnik ven, imamo čez dan res rezervne zdravnike, da vskočijo, ampak po noči pa zdravstven dom ostane prazen, ko gre ekipa na teren. Ne. Pri sucu je pa ves čas nekdo v hiši, ki zna strokovno znanje zdravnika, ampak se za to urgenco. Se pravi, v Trbovljah so ustrajali ne, na ta projekt, podprla jih je zbornica, ker se ta sistem, rande vsem piska, gospod župan Jezos, ker se ta rande v sistem pač ameriški uveljavlja, ne, srečanje urgentnega zdravnika in pa NRV-ja. Zdravstven dom Zagorje ima samo NRV, poleg tega je dobil vozilo za neodložljive hišne obiske, to so nas hoteli takrat, in bo po celem Zasavju hišne obiske delal s svojimi zdravniki. Hrastnik ima pa samo NRV, brez urgentnega zdravnika. Ti zdravniki bojo sodelovali v Trbovljah in iz Trbovlj hodili po celem terenu. A ne? Tako da smisel je, če izboljšamo to našo, vse prostorsko, ne? Zdaj mi imamo že julija spet razgovor na ministrstvu, dispečerski sistem se vklaplja, ne? Tako da naše NRV ekipe pa prevozi se bi vklopili v dispečerski sistem, ampak ta del bi veljalo izboljšati. Ne? Kakorkoli že, tako kot je gospod Železnik rekel, tudi še s kakimi dodatnimi akcijami, mi vseeno računamo na te jesenske razpise, ampak ker jih dolgo ni, ker si nekje malo, malo energije zmanjkuje za to, a ne, gospod župan? Hvala lepa. Bojo prišli. Zglasno. V splošnem dogovoru se je pa doseglo tist, kar gospa Kaja Agreš se lani oglasila, vi ste pa tudi s pomočjo vseh občin, ne, združenja dosegli. Fantke se cepi z HPV cepivom v jesenskem šolskem obdobju. Jeseni se začne s cepljenjem fantkov v šestem razredu. Tako da, evo, to je pa še ena dobra novica. Hvala, gospe direktorci, za te odgovore. Jaz sem dolžan še ta odgovor gospodu Železniku, grede ceste, se strinjam. Ampak mogoče je zdaj to lažbo to gospod Železnik, da je že objavljen javni razpis, ki opredeljuje, da se bo ta del ceste letos uredil, pa tudi javna razsvetljava je predvidena v tem projektu, tako da saj to bomo popravili že v letošnjem letu. Ne? Glede igrišča nas pa še čaka napor, kako ga umestiti v ta območje, ki je zagotovo ga treba umestiti. Zagotovo je preveliko območje, ki je nepokrito z breko igriščem. Heliodrom išče se rešitev, se mi zdi, da je ta rešitev ustrezna, ki je projektant opredelil v povezavi z, se pravi, novo urgenco neposredno. Ustrezna rešitev tudi, kar se tiče, se pravi, kmetijskega zemljišča za takšno dejavnost. Tako da res pa je, da sestavni del tega projekta ne. Se mi pa zdi, da, bo občina, da bomo občine lahko skupaj dokaj hitro, potem, ko bodo te stvari pripravljene, uredile to, breko to ustrezno zemljišče. Se pa strinjam nekaj drugega. No, to tudi so predlagani sklepi pred nami, da se zdale maksimalno potrudimo vsi skupaj za pripravo te potrebne dokumentacije DGD-ja, ki je res v zaključni fazi in pridobitev gradbenega dovoljenja in da zdaj je res naša naloga vseh skupaj, ne, vseh deležnikov, da
tukaj še enkrat prepričamo državo, da je SUC zagotovo nujen v Litiji in upam, da bo tukaj dovolj posluha za to in tudi posluha za, se pravi, pomoč pri izvedbi tega projekta. Toliko. Zdaj, pred nami so trije sklepi. En sklep je, da občinski svet se je seznano s poročilom modelu zdravstvenega doma Litija in ga podpira. Potem sta pa naslednja dva sklepa, da se je občinski svet občine Litija seznano s projektom Centra za nujno medicinsko pomoč Litija in podpira njegovo izvedbo. In sklep številka 3, občina Litija in občina Šmartno pri Litiji kot soustanoviteljici zavoda soglašata za uvrstitvijo projekta Centra nujne medicinske pomoči v NRP občin za obdobje 2021-2024, kolikor bodo zanj zagotovljeni ustrezni sofinancerski viri, tako za strani javnega zavoda zdravstveni dom Litija, strani države Republike Slovenije občin, ki bodo glede na proračun obeh občin omogočali realizacijo projekta Centra za nujno medicinsko pomoč. Jaz predlagam, a lahko glasujemo v vseh treh sklepih soglasno hkrati v paketu. Lahko. Potem prehajamo na odločanje. Ugotavljam navzočnost. 17 navzočih svetnikov. Kdo je za sprejem omenjenih treh sklepov? 16 za. Je kdo proti? Gospa Bostič? Ne. 16 za, nobeden proti, so sprejeti vsi trije sklepi. Jaz se zahvaljujem direktorici za poročilo in predstavitev dela in želim uspešno delo naprej. Predvsem pa realizacijo tega projekta skupaj. Ja. Hvala, srečno. Prehajamo zdaj na naslednjo, to je 10. točko, informacije o izvedenih aktivnostih v času epidemije COVID-19. Gospa Tanja Rozina, prosim za predstavitev. Hvala lepa za besedo, lep pozdrav sem skupaj. Jaz vam bom pa nakratko predstavila, kaj se je vse dogajalo v mesecu maju iz naše strani. In sicer občina in civilna zaščita dnevno spremljata stanje in po potrebi sodelujeta pri dostavi hitrih testov, ki potekajo v zdravstvenem domu Litija. Glede na večje število vprašanj o informaciji glede prehajanja meja, smo na naši spletni strani tudi objavili povezavo, kjer so pač podrobno zbrane vse informacije, ki se v teh dneh še pogosteje pojavljajo. Na občini Litija še vedno poteka razdeljevanje zaščitnih mask s standardom FFP2, se pravi dva kosa na gospodinstvo. Razdelili pa smo večji del oziroma skoraj vse, razen še ena organizacija pač ni prejela teh mask oziroma jih prišla iskati, se pravi 10.000 zaščitnih mask, ki so bile donirane s strani podjetja HSE. Poleg vsakodnevnega cepljenja med tednom poteka v zdravstvenem domu Litija tudi množično cepljenje ob sobotah. Prva cepilna sobota je bila dne 15.5.2021. Naročenih je bilo 255 posameznikov, od tega pa jih je prišlo na cepljenje 234. Seveda poteka, zdaj mislim, da je bilo že okoli 4 cepilne sobote so bile, kjer sodelujejo tudi naše moje sodelavke, se pravi pri izpolnjevanju in pridobivanju obrazcev oziroma potrdilo o cepljenju, testiranju in prebolevnosti COVID-19. Se pravi, da v bistvu sprejemajo vlogo za pridobitev mobilne identitete SMS PAS in s tem pripomorejo k zagotovitvi enostavnega dostopa do pridobitve varne elektronske identitete. Občina je s tem razbremenila zdravstvene delavce in pa uslužbence upravnih enot. Verjetno vam je poznana že ta zadeva, v medijih je že kar pogosto bila izpostavljena. Se pravi, tisti, ki nima kvalificiranega digitalnega potrdila, ga lahko v bistvu prek te SMS PAS storitve, ki s pomočjo enkratnega gesla
in sicer vam pošljajo kratko SMS sporočilo, vam omogoči elektronsko podpisovanje dokumentov. Se pravi, da potem lahko tudi vstopate na ta portal ZVEM. Podatke o številu cepljenih v zdravstvenem domu Litija danes do 18. ure je bilo s prvim odmerkom cepljenih 37,4% vseh občanov občine Litija, z drugim odmerkom pa 23,5%. Skladno z odredbo o aktiviranju pripadnikov civilne zaščite in prostovoljcev za pomoč zdravstvu pri izvajanju cepljenja proti COVID-19 so pred vhodom v zdravstvenem domu Litija priskočili na pomoč prostovoljke, ki so prevzele v bistvu delo strokovnega osebja in na ta način omogočile, da so se osredotočili na samo cepljenje. Pomoč z njihove strani je potekala tudi med tednom. Zaradi pomankanja prostovoljcev smo na naši spletni strani tudi objavili poziv prostovoljcem k zagotavljanju pomoči zdravstvu pri izvajanju cepljenja proti COVID-19. V mesecu maju je bilo upravljenih v zdravstvenem domu Litija več kot 5300 hitrih antigenskih testov, 750 PCR testov, od tega je bilo okoli 100 testov pozitivnih. V začetku meseca junija smo se odzvali na povabilo direktorce zdravstvenega doma Litija dr. Jožefe Kežar skupaj z županoma občine Litija in Šmartnega pri Litiji, državnim poslancem gospodom Doblekarjem in pa predstavnica Ministrstva za zdravje, gospod Jurjevec, in sicer na predstavitvi prizidka NMP v zdravstvenem domu Litija. Prizidek bi poleg povečanih prostorov, kot je že povedala gospa Kežarjeva, vključeval tudi cepilni center ter prostore v primeru nalezljivih bolezni z ustrezno izolacijo. Ekipa nujne medicinske pomoči nam je na kratko predstavila prednost pridobitve novega dela objekta ter potek njihovega dela. Potem so nam razkazali tudi prostore, v katerih so trenutno izvaja cepljenje, sterilizacija in podobne zadeve. Trenutno nas razveseljuje podatek, da se epidemija umirja, ter da bomo lahko čim bolj sproščeno uživali v poletju. Vsekakor pa ne smemo pozabiti na priporočila NIJZ, saj bomo le tako lahko normalno živeli tudi po zaključku poletnih počitnic. Iskreno bi se zahvalili štabu civilne zaščite občine Litija, občinski upravi, zdravniškemu osebju in pa še zlasti tistim prostovoljcem, ki so se odzvali v bistvu na pomoč tako zdravstvenemu domu kot nam. Ostanite zdravi. Tako, to je z moje strani. Če ima kdo kakršnokoli vprašanje, sem vam pa na voljo. Tudi ni želje po razpravi. Vse jasno, no, jaz bi se res vsem sodelavkam tukaj zahvalil za to res rekel, zelo pozitivno gesto, ki jo upravljamo v zdravstvenem domu, naše sodelavke, tako da in s tem res prispevamo k temu, da dejansko bomo prišli do čim bolj varnih rekel, digitalnih potrdil na tem področju in seveda tudi k hitrejši rekel, izvedbi tega projekta. Predvsem pa mislim, da bi bilo še enkrat potrebno dati apel vsem, ki še kolebajo, da bi se cepili, da se cepijo. Vsem občankam in občanom. To je najhitrejša pot, da se normalizira življenje. In sem prepričan, da je ta apel še vedno zelo, zelo pomemben. Mislim, da smo lahko na dobri poti. Ampak, če bomo odgovorni en do drugega, ne samo do sebe, potem bomo uspeli. Prehajamo zdaj na sprejem informacije. Občinski svet občine Litija sprejme poročilo o izvedenih aktivnostih za zajezitev širjenja koronavirusa SARS-CoV-2. Ugotavljamo navzočnost. Navzočih. To je za, prosim, če dvigne karton. 1, 2, 3, 4, 8, 21. Enako, soglasno, hvala lepa. Tako smo izčrpali tudi točko 10, točka 11, kadrovske zadeve. Predsednik gospod Železnik, izvolite. Kole.
17. sejo je bila komisija za mandatno vprašanje, volitve in imenovanje in je komisija sprejela naslednje sklepe. Prvo je bilo soglasje k izplačilu 20% osnovne plače za april in maj 2021 direktorici knjižnice. Sklep je bil, komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja predlaga občinskemu svetu občine Litija, da poda soglasje k izplačilu dela plače za delovno uspešnost iz naslova povečanega dela v višini 20% osnovne plače za april in maj 2021 za direktorico knjižnice Litija. Druga točka. Razširitev in imenovanje člana v odboru za finance in gospodarjenje z nepremičninami. Komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja predlaga občinskemu svetu občine Litija, da razreši člana odbora za finance in gospodarjenje z nepremičninami Milana Zmrzlaka, stanujočega Gabrovka 80A 1274 Gabrovka, za nadomestnega člana se imenuje Ivanka Kirm, stanujoča Majstra ulica 8 1270 Litija. Točka 3. Razširitev in imenovanje člana v odboru za gospodarsko infrastrukturo, urejanje prostora in okolja. Komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja predlaga občinskemu svetu občine Litija, da razreši člana odbora za gospodarsko infrastrukturo, urejanje prostora in varstvo okolja Miho Jančarja, stanujočega Kresnice 72, 1281 Kresnice, za nadomestnega člana se imenuje Rudolf Pozdevčar, stanujoč Tenetiše 24, 1270 Litija. Drugi sklep, komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja predlaga županu, da pred uvrstitvijo razrešitve na dnevni red seje občinskega sveta predhodno zadevo obravnava kolegi občinskega sveta, pri čemer se pridobi pravno mnenje. To samo za to, to drugo točko, za to razrešitev. Sklep 3. Župan skliče kolegi občinskega sveta pred pričetkom 18. redne seje občinskega sveta. Potem bila točka 4. Obravnava predlogov za zlato plaketo občine za leto 2021. Komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanje predlaga občinskemu svetu za plaketo občine Litija, zlato plaketo občine Litija za leto 2021 podeli društvo upokojencev Litija. Oni imajo 70-letnico letos. In peta točka. Imenovanje predstavnikov sveta javnega zavoda za kulturo, mladino in šport. Dva sklepa, prvi sklep. Komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanje predlaga občinskemu svetu občine Litija, da za predstavnika ustanovitelja v svetu javnega zavoda za kulturo, mladino in šport imenuje Antona Lokarja, stanujočega Ponoviče 22B, 1282 Cava, Marjano Valgoni Anžel, stanujočo Praproče 6, 1270 Litija, Barbaro Vrtačnik, stanujoča Slivna 13D, 1552 Vače, Roka Šalamuna, stanujočega Cesta komandanta Staneta 10, 1270 Litija in Nejca Hauptmana, stanujočega Zgornji Lok 21, 1270 Litija. Še en sklepam. Komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja predlaga občinskemu svetu občine Litija, da za predstavnike zainteresirane javnosti v svet javnega zavoda za kulturo, mladino in šport imenuje Sonjo Mlakar, stanujoče Kresniške Poljane 31, 1281 Kresnice, za področje izvajalcev kulturnih programov. Tadeja Premka, stanujočega Cesta komandanta Staneta 16, 1270 Litija, za področje izvajalcev športnih programov in Žiga Rapla, stanujočega ulica Luke Svetca 5, 1270 Litija, za področje izvajalcev mladinskih programov. Toliko je bilo na tej seji, ampak je pa nekaj si dovolil reči, zdajle, velikrat pridemo v zagato, ker nimamo dost predlaganih članov v razne odbore ali pa razne stvari, pa mora pol Suzana večkrat klicati, pa še enkrat pošiljati, dajte stranke svoje ljudi, če bo, dajte jih predlagati, prosim, no, da
tudi olajšate delo. Hvala. Hvala lepa predsedniku za predloge. Gremo zdaj po vrstnem redu. Točka 1, odpiram razpravo, se pravi na soglasje k izplačilu 20-odstotne osnovne plače za april in maj. Direktorci knjižnice Litija. Ni razprave, prehajamo na odločanje. Občinski svet občine Litija daje soglasje k izplačilu dela plače za delovno uspešnost iz naslova povečanega obsega dela v višini 20% osnovne plače za april in maj 2021 direktorici knjižnice Litija. Ugotavljam navzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Navzočih, kdo je za, prosim, če dvigne modri karton. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 za. Je kdo proti? 17 za, beden proti. Sklep sprejet. Razrešitev imenovanje članov odbora za finance in gospodarjenje z nepremičninami. Odpiram razpravo. Jo ni. Dajem na glasovanje naslednji sklep. Občinski svet občine Litija razreši člana odbora za finance in gospodarjenje z nepremičninami Milana Zmrzlaka, stanujočega Gabrovka 80A 1274 Gabrovka. Za nadomestnega člana se imenuje Ivanka Kerem, stanujoča Majstrova ulica 8 1270 Litija. Ugotavljam navzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Navzočih, kdo je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Za? Se pravi, da je z 19 glasovi predlog sprejet. Prehajamo na točko 3. Razrešitev imenovanje člana odbora za gospodarstvo, infrastrukturo, urejanje prostora in okolja. To točko predlagam, da glasujemo in odločamo na naslednji seji, ker jaz kolegija nisem sklical. Nobena župca se ne poje tako vroča, kot se skuha in želim tukaj imeti čisto jasno pravno mnenje. Potem točka 4. Obravnava predlogov za zlato plaketo občine Litija za leto 2021. Občinski svet za zlato plaketo občine Litija za leto 2021 podeli Društvu upokojencev Litija. Odpiram razpravo. Jo ni. Prehajamo na odločanje. Ugotavljam navzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Kdo je za? Predlog sklepa. Soglasno. Sprejeto. Tudi zasluženo. Društvo upokojencev Litija, da dobi najvišje priznanje za letošnji občinski praznik. Točka 5. To je imenovanje predstavnikov Svet javnega zavoda za kulturo, mladino in šport. Odpiram razpravo. Ja, gospa Kaja Agreš Mlakar, izvolite. Ja, jaz nisem članica kadrovske komisije, ker je bil dvakrat poziv za te člane. Sem potem najdla kandidatko, ki je strokovna. Ampak ste zbrali druge, zdaj ne vem, je možno danes dobiti kakšno obrazložitev, zakaj je temu tako. Ker se mi zdi, da je bila tista gospa, ki sem jo jaz predlagala, veliko bolj strokovna, kot karteli, ki jih imamo danes na seznamu. Običajno glasujemo. Ampak vedno glasujemo, kolikor je članov in potem vsak pove, za koga glasuje. Tako pa vidimo, kdo ima največ glasov in tisti, ki imajo največ glasov, so potem predlagani občinskemu svetu, da prevzamejo funkcije, tako kot je bilo tudi danes narejeno. Vedno se pa glasuje, noben posovedno. Hvala lepa predsedniku. Prehajamo na odločenje in sprejem dveh sklepov.
Občinskemu svetu občine Tija za predstavnika ustanoviteljev svetu javnega zavoda za kulturo, mladino in šport imenuje Antona Lokarja, stanujočega ponoviče 22B 1282 Sava, Marijano Velgoni Anžel, stanujoče praprošče 6270 Litija, Barbaro Vrtačnik, stanujočo Slivna 13D 1252 Vače, Roka Šalamuna, stanujočega cesta komandanta Staneta 10 1270 Litija in Nejca Hautmana, stanujočega Zgornji Loh 21 1270 Litija. Občinski svet za predstavnike zainteresirane javnosti v svet javnega zavoda za kulturo, mladino in šport imenuje Sonja Mlakar, stanujočo Kresniške Poljane 31 1281 Kresnice, področje izvajalcev kulturnih programov, Tadeja Premka, stanujočega cesta komandanta Staneta 16270, področje izvajalcev športnih programov in Žigo Rapla, stanujočega ulica Luke Sveca 5270, področje izvajalcev mladinskih programov. Lahko glasujemo obeh sklepih hkrati. Prehajamo na glasovanje, ugotavljamo na vzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22. Na vzoči, kdo je za predlagane sklepa, prosim, če dvigne modri karton. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 za. Je kdo proti? 1, 18 za. Ena proti, tako sta tudi te dva sklepa sprejeta. Prehajamo zdaj naprej na točko 12, to je premožensko pravne zadeve. Pa bi prosil direktorja. Še enkrat pozdrav. Bom probal biti kratek, se pravi, prva točka je razširitev, tretja razširitev načrta ravnanja s nepremičnim premoženjem občine Litija za leto 2021 in pa soglasje krajevne skupnosti k sklenitvi pravnega posla, se pravi, krajevna skupnost prodaja določeno nepremičnino gasilcem in zato potrebuje soglasje občinskega sveta k sklenitvi tega pravnega posla. Kar se tiče razširitev, bom rekel, načrta ravnanja, imate noter napisano, se pravi, da gre za od prodaje določenih parcel, ki so tle noter navedene, vse tri so, se pravi, v katastrski dve sta v katastrski občini Litija, ena v KO Hotič, potem je pa tudi pridobivanje, se pravi, gre za en del ene ceste oziroma ene površine v KO Poljane. Nadalje je bil ta načrt ravnanja razširjen z eno parcelo pridobivanja, ki nam je žal ušla iz prejšnjega, bom rekel, načrta. Gre pa za eno cesto, ki jo moramo odkupiti v katastrski občini Konj oziroma spodnji Lok. To je tam, kjer se je sanirala, bom rekel, javna pot. Potem imamo nadalje sklep o pridobivanju statusa oziroma pridobitvi statusa grajenega javnega dobra lokalnega pomena. Gre za več, bom rekel, posameznih parcel oziroma območij, ki predstavljajo v naravi občinske ceste ali pa bodo predstavljale in gre za to, da se pač tem parcelam podeli sklep za pridobitev statusa javnega dobra. Nadalje je ena parcela v Litiji, kateri se ukinja, bom rekel, sklep oziroma ukinja se status javnega dobra. Ta parcela je povezana z zadnjo točko, to je pa tista, bom rekel, priznanje lastninske pravice društvu AMD Litija, ker je bila ta parcela v lasti občine, smo jo pred leti zaradi davčnih razlogov opredelili kot javno dobro, zdaj pa, da bomo lahko ta posel zaključili, moramo pa ukiniti. Tako da je potem ta, bom rekel, sklep o prenehanju statusa grajenega javnega dobra lokalnega pomena. Zadnja, četrta točka, se mi zdi najbolj obširna v tej zadevi, je pa pač soglasje občinskega sveta s sklenitvijo pogodbe, s katero se bo pač društvo Avtomoto, društvo Litija priznala lastninska pravica na zgrajenem objektu in pa parceli 11/1 KO Litija. In v bistvu gre za uskladitev zemljiško-knjižnega stanja z dejanskim.
Mogoče samo na kratko v tej zadevi, da tisti, ki še mogoče ne poznate, zgodba ima dolgo brado. Društvo je na nekdanjem društveni zemlji gradilo društveni objekt skupaj z poligonom. Vsa ta leta ga je urejalo, vzdrževalo, imajo zelo obširno dokumentacijo od gradbenih dovolenj, uporabnih dovolenj in tako naprej. Občina je bila določena obdobja celo najemnik v teh prostorih, potem pa ob spremembi, bom rekel, sistema se je pač zgodila napaka, mislim napaka na njihovi strani, da se pač niso uknjižili, ker so računali, da je pač zadeva nekako avtomatsko urejena, pa žal ni bilo tako. Občina je to potem upisala pod sebe, so pa izkazali z vsemi, bom rekel, dokumenti in pa, bom rekel, tudi pravno, da je pač ta zadeva lahko rešljiva po zakonu o športu, ker dejansko se je ta objekt svoje čase dolgo leta uporabljal tudi za športne prireditve in namene. Noter je delavnica za servis vozil bila urejena, zunanji poligon je bil tudi za varstvene namene, tako da je vse to in pa ta obširna dokumentacija podlaga, da bo župan z njimi sklenil pogodbo. Omenil bi samo toliko, da si bomo zadržali pravico, bom rekel, služnosti na vzhodnem delu tega parkirišča, če bomo kdaj karkoli delali na področju rudnika Siterjev in izhodnega rova, bo pač občina imela pravico, da lahko zgradnja poseže tudi na to zemljišče. Hkrati pa bo društvo, tako kot do zdaj, tudi za prireditvene namene ponudilo vse te prostore, tako da to bo tudi s pogodbo bolj natančno opredeljeno in mi ne pričakujemo nadaljnjih težav. Tako da predlagam, da vse te sklepe pač potrdite, gre bolj kot ne za neke redne posle občinske uprave, za katere pa pač morate videti soglasje. Hvala lepa. Najprej gremo na tretjo razširitev načrta ravnanja z nepremičnim premoženjem za leto 2021. Odpiram razpravo. Jo ni, potem prehajamo na odločanje in sprejem naslednjih dveh sklepov. Občinski svet občine Litija sprejme predlog tretje razširitve načrta ravnanja z nepremičnim premoženjem za leto 2021. In drugi sklep, občinski svet občine Litija daje krajevni skupnosti Polšnik soglasje k sklenitvi pravnega posla za del stavbe, ki je navedena v načrtu razpolaganja za zemljišči za leto 2021 skladno z 69. členom statuta občine Litija. Lahko glasujemo v obeh sklepih hkrati? Lahko. Dobro. Prehajamo na odločanje. Ugotavljamo na vzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 navzočih svetnikov. Kdo je za sprejem omenjenih dveh sklepov? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 za. Je kdo proti? Nihče. Potem, da z 18 glasovi za in nobenim proti sta omenjena dva sklepa sprejeta. Zdaj prehajamo na sklep o pridobitvi statusa grajenega javnega dobra lokalnega pomena. Najprej ga dajem v razpravo. Ne. Potem prehajamo na odločanje in sprejme naslednjega sklepa. Občinski svet sprejme sklep o pridobitvi statusa grajenega javnega dobra lokalnega pomena. Ugotavljam navzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 navzočih svetnikov. Kdo je za predlog sklepa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 za. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je z 19 glasovi za in nobenim proti sklep o pridobitvi statusa grajenega javnega dobra lokalnega pomena sprejet. Prehajamo na sklop 3, sklep o prenehanju statusa grajenega javnega dobra lokalnega pomena in ga dajem v razpravo. Gospa Kaja Agreš Mlakar, izvolite. Zdaj
Zdaj, če sem prav razumela, je to to, kar je v zvezi z avtomoto društvom. Jaz bi sam predlagala, da se da med izjeme te, ki so povezane z turističnimi... To je pretezano. Ja, del. Če bi se dal med izjeme, ki bojo v pogodbi, ok, rudnik Sitarjevec, pa kar bo občina rabila za karneval, mogoče še dostop do reke. Če se bo kdaj delil kak izstop iz vode, je tam mogoče primerna lokacija, pa se lahko to še zraven doda. Se strinjam. Se strinjam. Predlagam, da se ta zadeva dodatno opredeli v pogojih, se pravi vse tri, se pravi pogoji, tudi ta dostop do reke je zagotovo pomemben. Se pravi, z to dopolnitvijo v za besedilo, predvsem pa pri sklepanju pogodbe oziroma samega vpisa v zemljiško knjigo je potrebno računati na vse te tri, se pravi, pogoje. To parcelo, ne, če bomo recimo njim prodali, ker tukaj oni niso izkazali te pravice, bi imel potem to služnost. Se pravi, to je tist pas, ki je neposredno, bom rekel, 5 metrov ali pa ne, 10, ki je ob vodi. Ja, ob vodi, sam če na primer pridejo 5 avto, pa imajo spust poletno... Morajo pridati, imajo prost dostop, morajo biti prost dostop. No, ampak, bomo dodali tudi to, breko, tudi to služnost, se mi zdi, da je to pomembno. Prehajamo na odločanje. Ugotavljamo navzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 17, 22. Kdo je za predlog sklepa? Prosim, če dvigne modri karton. 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 za. Je kdo proti? Ne. Ugotavljam tudi ta sklep sprejet z 20 glasovi za in nobenim proti. Zdaj se pravi poglavje 4, soglasje občinskega sveta skleniti pravnega posla, s katerim bo občina Litija priznala lastninsko pravico avtomoto društvu Litija na nepremičnini parcelna številka 11/1 KO 1838 Litija. Najprej odpiram razpravo. Jo ni. Potem prehajamo na odločanje, ugotavljamo navzočnost. 1, 2, 3, 4. 22 na vzočih. Kdo je za predlog sklepa? Prosim, če dvigne modri karton. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 za. Je kdo proti? Nihče. Tudi ta predlog sklepa je sprejet z 20 glasovi za in nobenim proti. Tako smo izčrpali tudi, se pravi, 12. točko, prehajamo na točko 13, informacije o delu župana, podžupani in podžupana, se pravi paket, se pravi poročil. Predvsem ste dobili pismeno, ključna zadeva pri teh poročilih in pa aktivnostih v delu mogoče je v tem, da je povezana z začetkom izvajanja gradnje vrtca Najdihojca, konkretno zaključnih aktivnosti pri pridobivanju gradbenega dovoljenja podružnične šole Hotič, pa predvsem z projektiranjem kar cele palete projektov. Tukaj je zagotovo zdaj najbolj intenzivna kanalizacija Kresnice in pa kanalizacija z gospodarsko infrastrukturo ko sem prej rekel, Kresnice Litija, potem štirih vodovodnih sistemov v občini Litija, to so in pa že prej smo govorili o zdravstvenem domu, ampak zagotovo so to kar en pomemben segment projektov, s katerimi želimo, da bi bila občina pripravljena pri, se pravi, začetku razpisov, ki bodo za, se pravi, črpanje evropskih sredstev, to je programa sklada za okrevanje. In temu je v bistvu
podrejen glavni fokus dela v občinski upravi. Tako kot sem prej povedal, je v teh dneh išel tudi razpis za ceste. Nekaj odsekov, ki so v proračunu, ne, res ni v tem razpisu, vendar bodo takoj, ko bodo zaključena, se pravi pridobljena, ustrezna projektna dokumentacija, tudi za te stekel postopek. Jaz upam, da bo to v kratkem, ampak dejansko smo želeli, da ne odlašamo in ne čakamo enega projekta z drugim in da na ta način breko le pospešimo aktivnosti pri izvedbi projektov tudi na tem področju. To je, se pravi, tretja zadeva. Četrta zadeva je ta, da smo pri pridobivanju odpravi naravnih nesreč uspeli z projektom Pogonik Spodnji Kresniški vrh. Zagotovo gre za zelo pomemben projekt in upajmo, da bomo že v letošnjem letu lahko ga začeli tudi izvajati. Se pravi, postopek javnega razpisa je že v teku. Tako da poleg kolesarke tudi ta del odseka, tako da upam, da se bomo uspeli lahko čez slabi dve leti peljati po lepo urejenem levem bregu ceste med skoraj da celotnem delu Litije in pa do Kresnic in da bo to zagotovo velikega pomena na dolgi rok, tudi kar se tiče kolesarske povezave Ljubljana-Litija. Na tem odseku, pa seveda tudi drugih dejavnosti, ki so povezane z samim razvojem kolesarstva na tem področju. Tako da aktivnosti je bilo veliko, prej smo govorili veliko tudi o zdravstvenem domu, še enkrat tukaj zahvala, tako kot je bilo rečeno že prej, sodelavkam, ne, na čelu za podžupanjo pri delu v zdravstvenem domu, pa seveda aktivnosti pri občinskem prazniku, prireditvah. Načrtovali bi jih še več, če bi vedeli, da bi se te aktivnosti, se pravi razmere, tako normalizirale, ampak bomo pa še za naprej. Toliko mogoče pri tej informaciji, druge pa pismeno. Če je kakšno vprašanje? Če ne, prehajamo potem še na točko, se pravi zadnjo točko 14. To je vprašanje in pobude. Šest vprašanj je dala svetnica gospa Kaja Agreš Mlakar. Odgovorili smo po naših najboljših močeh. Ste zadovoljni za odgovori? Nekaj se realizira, nekaj pa še bo. V redu. Hvala lepa, tako smo prišli do konca. Zahvaljujem se svetnicam in svetnikom. Seveda velja povabilo za naslavnostno akademijo v sredo ob občinskem prazniku ob 19. uri. Tudi na druge dogodke, tudi na osrednjo slovesnost ob letošnjem dnevu državnosti 25. Tega meseca ob 10. uri na Varvazovem trgu, kjer ne bi predali svojemu namenu tudi urejen park osamosvojitve. Tako da in tudi druge dogodke, ki so še povezani, tako da želim vam lep večer in vse dobro. Vidimo se pa še tola mogoče mimo grede. V začetku na kolegiju se še nismo dogovorili, ali bo to 5. ali pa 12. mislim, da je 5. ali 12. Julij, ena izredna seja v začetku julija. Poskušali bomo loviti prvi termin. Hvala lepa in lep večer.